Samo rabimo vampe, zadruga Laško, kvaliteta. Potem rabimo hamburško slanino. Rabimo sladko papriko, pekočo papriko. Česen, čebula. Surovo papriko, najboljši rdečo, zaradi barve. Paradižnik mezko, pečeno papriko, poper, majron, lovorjev list, potem imamo drobtine, petršilj, olje. Kakšen deci vina za kuharja? In vampe pregledamo in dajemo v posodo, kjer bomo vampe kuhali. Če so tiri konci, kosi preveliki, jih prerežeš. Veš, tole je moje takle, le. Zabržem stran, veš, na takle, le. Ne dam noter zdaj. Ne damo ti zelo not. To je šle. Ne? Okay. Tole še tam obekle. Nalijamo hladne vode. Damo na štedilnik in tole meni se zdi. Takole, evo, klopimo to. V vampe, zraven. Damo pol čebule. Malo pogledati, kakšna je, veš. Malo preverimo, kakšne kvalitete je. Zdaj, spomladi je že čebula. Lahko malo nagnita tudi, veš. Lovor list. In pa dve vejici petršila. Tako. To je to. Naj se kuha koliko časa? Ja, lej. Zdaj, rečemo sigurno pol ure, pa 3-4 ure. No. To je pač. Tisti čas, ko pa mi kuhamo vampe, pa olupimo in pripravimo čebulo. Ko se ti mi ne najde danes, ko se čist ne? Koliko pa je? Rabaš? Čebule, dve. Dve čebule. Tole imamo zdaj pač eno malo, eno malo večjo. No. Bom, lej, ko bom narezal, ti bom povedal, če je vredno ali ni. Če je dovolj. Ja, lahko jaz tako damo. Damo polnimo na gretje. Ta ne moj, jel? Rečemo, da ima tako na 4. Vzamemo olje. Žlico olja. Že to čubulo gor dal, veš. Ja, že kar damo gor, no. Zdaj pa kot tukaj ostane. Vse narezati, ne. Tole nam je zdaj zavrel. Vampe zmanjšamo. Mislim, da bo na 3 dovolj.
naj se mačkano umiri. Vidim, da je kar močen dela tam, veš? Olje že dela, olje. Olje že dela, olje. Evo, damo to skupi note. Ja sam gledal koliko tega. Malo olja, par kapljic. Kaj bo primjeru? Še malo bom še olja dodal. Ne. Cibula mora postati mehka. In ne sme biti na cibuli gor vode. Cibula mora vodo vso spustiti. In voda mora sklepeti. Ker tista voda da kiselkast okus. Ni dober. Tis čas, ko se praži čebula, da bote rekli, da smo pojsi. Evo papriko, ne samo da do kosa, ampak tudi da barve. Da niso tako bledi vampi. To odstranimo, vse to notranje s to kožico. In narežemo na takele trakce. Oske trakce narežemo, ne, vidiš, tako ne, ne. Malo za okus bomo dala pečene paprike. Tu umotim pokonci. Takole, daj. Še pa tole se seklamo. Lahko pripravimo že tudi malo peteršilja. Vse na deski. Tipka tako, ja. Čebulo treba pražiti, če čebulo pražiš, je moš veliko mešati. Da je ne zapražimo. Pripravljamo bomo tudi že kar hamburške slanino. Tole kožo odstranimo. In narežemo na takele kockice, le. Doziramo na tak trakce. Da, ne vidiš, ja, vrejte. Tole na manjše kose narežemo, daj, so tako veliki kosi not, bolj, ne, evo, takole. V čem je posebnost te slanine? Okus. Okus? Okus, da, pa, to je mečkem prekajeno. Ma pa prekajenem okus.
Dama je praži zdroven čebule. Damo strok česna z nožem. Potisnemo, sproščimo. Tole odrežeš, trd del. Zdaj je čas, da dodamo čebuli in hamburški slanini bele drobtine, katere bo imeli to vlogo, da bo zgostile vampe. Zdaj bomo tole ugasnati. Evo, tako tole damo stran. To vodo zdaj odlijemo. Ta peteršilj, lovorjev list. In seveda, če najdemo čebulo. Dole, Lea, evo jo. Ne? Ne. Dobre. Tole počasi odlijemo vnotr v... Čeprav pravi, da otok ni dober, tako vrilo vodo zliva. Vampe bomo stresli čebule, hamburške slanine, malo prepražene drobtine. Mislim, da kar vredo, da lahko kar namo tole gor. In to mešamo. Vete? Zdaj bomo pa pripravila jušno zasnovo. Uporabljala bomo lahko tudi malo čilija, malo provanskih zelišč, pa bomo naredili juho. Aha, pa ne rabimo. Majerončika, gledaj takle, malo kaj bi juho odnotra, bez tresla možno. Ne rabimo. Dajma, ne vidim tole, nekako to bi ti dečman šalpo. Dajma na šest, da bo čim brez zavej. Papra, celoga. Sledi. Ma, kosa bo, malo bomo solila, malo soli. Ne čudo, če ima bolj slan. Zdaj pridemo pa na tisto poglavje, ko si ti rekel, da bomo malo temperaturo imeli. Vampe bomo kuhali v vročeni posodi. In to v pečici. Damo je pa ogret, da ne dajemo sestavine v hladno. Meši, pobec, da ne boš zapalil. Da boš ti to zapalil, bom imel sranje. Ja, juha že boh, malo. Tole še moram dati dron, ne, bi dole dokrat praži, tole jaz, veš da. Dodamo še česen. Lahko pa tist čas, ko se mi tole vse greje, pripravimo malo sira in ga naribimo. Zdravim, vampo lahko skuhamo tudi polento. Jo bomo? Ni pa, ne bomo, ker jo ne imamo. Gre pa tudi kruh. Po potrebi še bo tudi dodaj, če bo treba, ne? Če bo kdo hotel več imeti. Veš, in zdaj juha je dovolj vroča. In jo lahko malo dolijemo zram, malo prilijemo tega zadeva, takle malo, veš. Thank you.
Lasă tot să duși. La paprike. Ostre paprike. Să mor bit mătac, ne? Ce ne năvești cu ești? Lahkot de... În obrat chili ia. Mleti popăr, tot ce smoi. Când avem cu buzai, ustală za deve nardile. Vredu? Aici se jecăr, se je pățca. Aia mă și-o mal, nu? Drăptina și delă, ea, vezi? Deși? Da, vezi, da. Mal, mal, spăletul, mal, prădijnic, că bi bilo dobar dat. Takole, mi doma imamo načeloma pripravljeno za v posodo, vrončeno posodo tole. Vzamem tole ven, mislim pa, da je tole, da je pečica, večica preveč, čutim vročino, tole dol. In zdaj vodamo te vampe, stresamo v to posodo. Vidiš? Lepo. To je pa zdaj že na 3/4 narjen, ne? Ja, skor, tako. Pa s tole malo tako leviš. To pa na bojovne dve lahko naredili. Lej, da tole malo premešamo. Se malo tekočina razporedi. Zdaj takole je, tole bojo mečken gosti vampi. Jaz bi še dal mečken zdraven. Jaz bi še dal mečken zdraven, veš? Vode. Dodali smo zdaj tisto papriko, pa petršilj, pa lovorjev list. Zdaj še pa ne moram imeti pravega kosa, Martin. Uf, košino. Dobar je. Bomo dosolili, če bo treba še. Je pa, čutim pa nekaj druga. Vina mi. Čutim tist, kar mora biti. Koliko je bilo? Da. Dobar. Po ene uri v pečici preverimo slanost in preverimo gostoto. Ženju se je jaka. No, poglej. Super dela. No, pomešamo. Vidim, gostota je v redu. Tudi gostili ne bomo. Ampak preverimo pa... Vrnemo še za kakve povrce nazaj. Pečico. V redu, daj. Da. Pa daj, prosim. Ne gre tako i tako. Te buk pošal želeš. Da to je dal noter, moguće dovoljiti. Potem... Ne rabiš več. Jo. Zaključenja kuhanje vampov. Odkrijemo
čelonija, čirole, čarole, rom, pom, pom. Miga. Fanfare, neće fanfare? Ima fanfare, dej kaj ne. No, daj. Tako, veš tako po protokolu.